Tokrat v občinskem informatorju. Začela se je volilna kampanja. V občini Dravograd za župana kandidira tudi Ferdo Abraham. V občini Maribor Auer z liste za pravičnost in razvoj. V listi za Maribor brez županskega kandidata v občini Ruše kandidira tudi Truda Pepelnik. V mestnem odboru Nove Slovenije protestirajo proti zadolževanju mariborske občine. 155-letnica prenosa sedeža mariborske škofije, varčna soseska, nagibov inkubator, toti las in vinske brbončice. Lepo pozdravljeni. Ta petek se je uradno pričela volilna kampanja pred oktobrskimi lokalnimi volitvami in seveda jih bomo spremljali tudi na BKTV, tako tokratno oddajo začenjamo s predstavitvami kandidatov ali kandidatk za župane, ki se pričakovano kar vrstijo. Minuli četrtek je uradno kandidaturo za župana občine Dravograd vložil Ferdo Abraham. Abraham je neodvisni kandidat za župana občine Dravograd. Hkrati je prvi na listi Ferda Abrahama s povezovanjem in sodelovanjem. Za obe kandidaturi so prejeli več podpore, kot so pričakovali. Prvi razlog za mojo kandidaturo je povezovanje ljudi in sodelovanje vseh subjektov v občini Dravograd. To sem bil 4 leta zdaj v občinskem svetu, se ni dogajalo. Dobro se je delalo, lahko se pa naredi še boljše tudi za Dravograd. Predvsem se da po njegovem delati bolje na povezovanju krajevnih skupnosti. Večjo odmevnost delovanja krajevnih skupnosti, avtonomnost njihovega delovanja in seveda potrebe krajevnih skupnosti, kaj ljudje v krajevnih skupnostih rabijo in to jim mora lokalna skupnost omogočiti. Tu bomo delovali, predvsem pa tudi na gospodarskem področju, zadržati male obrtnike v Dravogradu, odhajajo, imamo perfektno industrijsko cono, ki je povezana na občino Slovengradec, ampak če ne bo občina tu stala ob strani tem ljudem in tudi finančno pomagala, kolikor pač bo lahko, bo nam ljudje odšli, ljudje bojo brezposelni, če pa ni gospodarstva, pa veste, da občina tudi zamera. Ker je za njim 4-letni mandat občinskega svetnika, nas je zanimalo, kaj ga je najbolj motilo pri delovanju predstavnikov sedanjega vodstva občine. Da je občinski svet sestavljen iz 18 občinskih svetnikov in tu ne rabimo koalicije in opozicije. Če 18 ljudi ne more dobro delati za Dravograd, kar pa mislim, da lahko, kar se je tudi pokazalo pri določenih programov, ne da nekdo, ki je dobil nekdaj volitve, usiljuje neki svoje programe, kar pa ljudem ni pogodu, to je definitivno tista prva zadeva, ki je bila. Seveda tega, če bom župan in upam, da bom, gremo na to, da zmagamo na volitvah, ne bom dopuščal. Po njegovem mnenju, Dravograd najbolj potrebuje odprtost, turizem in povezovanje z ostalimi občinami. Čeprav je Dravograd središče Koroške regije, ležimo na stičišču 3 dolin, imamo pa mogoče to smolo, da imamo vse povezave, ki so vezane na državo, to se pravi, to so glavne ceste prvega reda in tu je potrebno preko lokalne skupnosti pritiskati na državne institucije, da nam to čim prej uredijo. Tretje razvojne osi ne bomo dobili, to sami veste, že dolgo ne, ampak treba je skupaj z vsemi ostalimi koroškimi župani, ki bodo nastopili nov mandat, strmeti za tem, da nam obnovijo dosedanjo infrastrukturo in seveda, da s tem tudi pripeljamo določeno gospodarstvo v občino Dravograd. Če bo izvoljen, o morebitnih kadrovskih spremembah v občinski upravi zaenkrat ne razmišlja, je pa vendarle poudaril. To je strokovna podpora in ljudje, ki so tam zaposleni, morajo delati strokovno, zakonito in seveda v korist ljudi v občini Dravograd. In če tega ni, je potrebno tudi narediti reze. Ampak zaenkrat občinska uprava mislim, da dela dobro, vendar ne preveč samostojno. Za podporo županskemu kandidatu so zbrali 160, za podporo listi več kot 100 podpisov. Med drugim pa je Abrahama javno podprl tudi poslanec državnega zbora. Ker skušam omogočati in omogočiti vsem kandidatom, ki se bojo pojavili na letošnjih lokalnih volitvah, enakovredno borbo. Tako da zadeve so odprte, mi nismo stranka, ki bi narekovala našim članom, koga naj volijo. Jaz mislim, da so dovolj stari, modri, da bojo znali se odločiti. Torej tudi vi, gospoda Abrahama, podpirate osebno, ne pa kot stranka, vse zaenkrat. Tako, tako. Jaz vem, da kot poslanc bom rad se odzval tudi na vsa ostala tovrstna srečanja in prezentacije, če me bojo seveda povabili. Zahvaljujem se gospodu Abrahamu, da je to storil in tudi v tem vidim njegovo širino
Moram reči, da v moje kandidaturi za poslanca pač od aktualnih političnih akterjev v Dravogradu tega nisem bil deležen. Komu bodo zaupali, pa naj odločajo občani in občanke. Uradno kandidaturo je v občini Maribor ta petek napovedal Stojan Auer, predsednik liste za pravičnost in razvoj. Program so poimenovali kot Spremembe takoj. Strategija liste za pravičnost in razvoj po mnenju Auerja predstavlja trenutno edino realno alternativo politiki, ki kroji usodo Mariborčanov. Med petimi osnovnimi izhodišči programa je tudi ustvarjanje pogojev za prihod kapitala oziroma novih delovnih mest. Vse te točke so v bistvu tiste, ki bi lahko rešile mesto. Mi, če ne bomo takoj spremenili preko te politike, tudi ne bo nikakršnih sprememb. K temu dodaja, da je vlak z perona že zdavnaj odpeljal, ter da imajo v tem trenutku še zadnjo priložnost, da ga ujamejo. Predvsem pravi, da si želijo ustaviti negospodarno trošenje javnega denarja. V tem pogledu bi to pomenilo, da Maribor seveda dobi takoj spremembe, kar se tiče števila brezposelnih, da Maribor takoj seveda oživi tudi stari del mesta, da Maribor takoj privabi tuje investitorje, da Maribor takoj začne z razgovor in pogovori tistih, ki so v tem mestu že bili in so izkazali interes za vložitev, bi rekel, svojih potencialnih naložb v prvi vrsti v podjetje oziroma na področje letališča Maribor, ki zdaj stagnira z nekimi čarterskimi poleti, bodi si bolj ali manj poletnih mesecih. In seveda v naložbe tistih, ki tukaj so že bili in je ta politika seveda želela seveda pod mizo še kaj druga, ne, kot pa seveda nek pogovor. Ali se bo njihov program prijel med ljudmi in ali ga bodo imeli možnost uresničevati, naj bi pokazali rezultati jesenskih volitev. Na teh pa se bodo po sedaj znanih podatkih za županski stolček potegovali aktualni župan Andrej Fištravec, Tomaž Kancler iz SDS, Bernard Memun iz NSI in France Jesenek iz stranke Slovenskega naroda. Ta petek so svoje kandidate za mestne četrti, krajevne skupnosti in mestne svetnike predstavili tudi v listi za Maribor. Svojega županskega kandidata pa ne bodo imeli. Z 20-letno zgodovino je njeno vodenje prevzel Aleš Arih, ki je na današnji novinarski konferenci predstavil 18 projektov, ki jih imajo zapisane znotraj njihovega programa. To pomeni, da bomo delali timsko projektno in seveda ti projekti so resnično namenjeni mestu, občini in z njimi bi radi olajšali življenje občanom, kajti to je tudi smisel politike. Istočasno pa seveda se zavedamo, da brez gospodarskih in ostalih projektov ne bomo pri tem uspeli. Tako se bodo zauzemali na prvem mestu za povezovanje gospodarstva, zaposlitve mladih in tudi velik poudarek dajali turizmu. Sigurno je bodočnost ne samo tega mesta, ampak Slovenije. Ob tem pa se lista za Maribor na letošnje lokalne volitve med drugim podaja željo, da zmanjšajo število mestnih svetnikov iz sedanjih 45 na 25. To je stara pobuda in sicer takrat, ko je skupna velika mestna občina Maribor iz svojega jedra izločila male občine, kot so torej v okolici samega mesta, takrat se je ugotovilo, da tako velikega števila Maribor in mesto samo ne potrebuje. Je pa seveda tukaj zakonska regulativa, ki jo je pri tem treba upoštevati. V listi so se tokrat odločili, da ne bodo imeli svojega županskega kandidata, za zdaj se niso niti odločili, ali bodo katerega podprli. Po besedah Ariha bodo počakali na končni seznam kandidatov in se z njimi najprej pogovorili. Iz Maribora v Ruše, kjer se je kot kandidatka za županjo predstavila Truda Pepelnik z novo listo Prava smer. Pepelnikova pravi, da se je za kandidaturo odločila po številnih nagovarjanjih prijateljev, znancev in soobčanov. Skupaj s podporniki so ustanovili novo, neodvisno listo Prava smer. To je popolnoma nova zgodba v Rušah, nova lista, ki se imenuje neodvisna lista Prava smer. V naši listi je pisana druščina, če lahko tako rečem, od mladih do zrelih ljudi. Pretežno so takšni, ki si pač želijo obrniti zgodbo v drugo smer, želijo predvsem sodelovanja.
ne, da bi se ukvarjali s preteklostjo, ampak da se začnemo ukvarjati s sedanjostjo in pa seveda s prihodnostjo, ki je za nas zelo pomembna. Med možnostmi razvoja turizma v Rušah, o čemer se v predvolilnem času precej špekulira, je izpostavila, da je preprosto treba pripeljati turiste, kajti Ruše imajo dovolj močno in zanimivo zgodovino. Ideja o žičnici pa se ji zdi tako rekoč idealistična. Mislim, da glede na situacijo, ki je v Sloveniji, poznamo tudi bližnji Maribor, bo to zelo težko, zato niti v programu v tem trenutku tega nimamo zapisanega. Enostavno ni finančnih sredstev, ni investitorjev in se mi zdi v takšno investicijo iti skoraj da neverjetno. Na predstavitvi kandidature je med drugim izpostavila, naj se začno zaposleni v CEZAM-u ukvarjati z vsebino za mlade, nekaj ostalih nevsebinskih zadolžitev pa naj prevzamejo zaposleni na občini. Komentirala pa je tudi tako rekoč prekinjeno komunikacijo med različnimi skupinami mladih v Rušah. Tega mi je zelo žal, ker se mi zdi, če smo mladi, naj se ne delimo na CEZAM, na KURS ali še mogoče na kako tretjo vejo. Tukaj se mi zdi, da je zelo smiselno, da se povezujemo, da sodelujemo, da slišimo drug drugega in da skupaj pripeljemo neke programe, neke zadeve, katere veselijo vse mlade. Mislim, da vsi mladi imajo približno enake želje in se enako želijo in da je bolje združiti moči pa narediti nekaj dobrega, odmevnega, vsem prijazno, kot pa da se delimo in tu mislim, da je velik problem v Rušah in se bomo zelo potrudili, da jih bomo zopet združili in povezali. Ker je na predstavitvi govorila tudi o nujnosti enakomerne razporeditve občinskega denarja med društvi, nas je zanimalo, ali razmišljajo o rešitvi trenutno direktnega financiranja Društva prijateljev mladine Ruše. Vsekakor želimo ustvarjalne delavnice v občini Ruše obdržati in prva naloga je župana, da se vsede za strokovno službo in o tem dogovori, kako se bo to rešilo naprej. Društva na splošno pa meni, da prejemajo premalo občinskega denarja. Društva je treba podpreti, ker se mi zdi, to so ljudje, ki so zanesenjaki, ki so ljubitelji, ki vlagajo svoj prosti čas in so tudi tisti, ki skrbijo za naša ljudska izročila in to je treba seveda negovati in spoštovati. Zato bomo naredili na področju kulture in tako tudi športa strategije, in seveda jih bomo podprli, da bo ta dejavnost, da ne bo zamrla, ampak bo šla svojo pot navzgor. V tej luči je dodala še, da obžaluje, da občina Ruše še vedno ni vključena v LAS, lokalno akcijsko skupino, zato želi, da bi se, kajti tako bi lahko izkoristili možnosti črpanja denarja za razvoj in kmetijstvo. Toliko o volilnih kampanjah za enkrat, se pa vračamo v Maribor, v tamkajšnjem mestnem odboru Nove Slovenije so namreč javno opozorili na domnevne nepravilnosti načina zadolževanja na mariborski občini. Predstavniki mestnega odbora Nove Slovenije so na sredini konferenci protestirali nad načinom odločanja o najemu 5-milijonskega kredita, ki ga načrtujejo predstavniki mestne uprave. Županu Andreju Fištravcu očitajo, da so namesto na izredni seji svetniki lahko izrazili svoja stališča le na dopisni. Kljub možnim argumentom zlorabe za politično motivirane nastope ob obravnavi te točke, glede na to, da je že kar nekaj dni, tedno poteklo od prvega glasovanja, bi zlahka župan lahko sklical izredno sejo mestnega sveta, na kateri bi kljub temu tveganju, ki sem ga navedel, lahko potem svetniki vendar le predstavili svoja stališča. Hkrati je pa to pomembno, da bi mogoče morebiti spremenili sklep na korespondenčni seji, vzemi ali pusti, samo lahko glasuje za, proti ali se vzdržiš. Po njegovih besedah je to dokaz, da predstavniki trenutne mestne oblasti ne obvladajo tehničnih postopkov. Vedelo se je prej ali bi se moralo, če zadeve obvladaš, da bi bila ta seja konec avgusta, bi bile vse te točke lahko naredne ali izredni seji. Očitno mestna uprava in ta ekipa tehnično postopko ne obvladuje. Po besedah njihovega kandidata za župana pa bodo kljub vsem izraženim kritikam in pomislekom glasovali za najem kredita. Zavedamo se težav v Mariboru, zavedamo se tega, da je glasovanje zelo pomembno z vidika tega, ker gre za varnost naših otrok. Pravzaprav gre za varnost naših otrok v vrtcih. In kdo si upa prevzeti odgovornost, da se bo s prstom kazalo na nekoga, če se bo kakšen del stavbe porušil in podobno.
Tako da smo dejansko smo malo pahnjeni v en težak položaj, da načeloma na programski ravni se ne strinjamo z odloževanjem, v tem konkretnem primeru bomo pa morali zadevo podpreti. Podporo odločitvi za je argumentirala tudi podpredsednica mestnega odbora stranke. Ja, sem tudi članica mestnega odbora na občini za področje vzgoje in izobraževanja in tam že več let za skrbljenostjo spremljamo, kako male so investicije v sam šolski prostor. Da nam stavbe propadajo, da so v slabem stanju, imamo veliko inšpekcijskih odločb na področju šolstva, šol in vrtcev in zaradi tega smo vse skozi v odboru tudi Nova Slovenija izredno pritiskali, da se mora to stanje na področju prostora, ti otroci so po 8-10 ur v teh prostorih živijo, torej velik del svojega otroštva in mladosti preživijo v šolah in prostor je izredno pomemben za kvalitetno delo v šolskem prostoru. Zato smo tudi, ko smo razpravljali, zakaj podpreti ta kredit, se strinjali, da je to pametna naložba v bodočnost. Pričakujejo pa skrbni nadzor nad porabo namenskega denarja. Iz sedanjosti k spominom, minulo sredo so v Veliki dvorani Narodnega doma v Mariboru obeležili 155. obletnico spominskega dneva prenosa sedeža Mariborske škofije. Prenos škofije iz Avstrije v Slovenijo pa vsekakor velja za zgodovinsko prelomnico. Prenos Mariborske škofije se je zgodil pred 155 leti in sicer leta 859. Kako velik pomen pa je pravzaprav imel ta prenos? Ker je Anton Slomšek rešil tako slovenstvo, kot tudi spodnji Štajerski, to prav gotovo. In pa seveda so bili pastoralni razlogi tudi, ker Šandandraž je vendar na periferiji, kot je velike škofije, ki sega skoraj do Zagreba, ne, pri takratnih razmerah poti in cest. Ne, in je to bilo zelo uvidevno. In sicer ni delo to iz lastnega negiba, temveč Avstrijske škofovske konference je minda pred 50 leti ali 50 let prej sklenila tudi spremeniti te meje te škofije, Levantinske, Krške škofije in tudi Sekovske škofije. In so pač prisodili Antonu Martinu Slomšku kot toliko moči, vztrajnosti in korajže, da je ta korak potem res storil in to ta sklep izvedel. Na Koroškem so z Antonom Martinom Slomškom še vedno zelo povezani, saj je bil leta soustanovitelj Mohorjeve. Mohorova je prva založba slovenskega naroda, prva založba na Koroškem in druga založba v Avstriji. In je ob začetku 19. stoletja podarila slovenskemu narodu knjige v nakladi 90.000. Celo Prežiho Voranc je rekel, da je Mohorova učila slovenski narod brati in pisati. Prenos škofije iz Avstrije v Slovenijo je tudi zgodovinsko zelo pomemben. Kot se je pokazalo veliko let kasneje, je namreč prav ta prenos začrtal nacionalno mejo različnih držav, pravi župan, ob tem pa še dodaja. Je pa dejavnost cerkvenih hierarhij bila zelo pomembna za ohranitev slovenske kulture in slovenskega duha. In danes živimo nekako samoumevno v teh pridobitvah. Recimo, recitiramo Slomškove pesmi, pa ne vemo, da so njegove, pojemo njegove pesmi, pa ne vemo, da so njegove. In tu se tudi kaže potem veličina človeka, ki je znal živeti v svojem času tudi za prihodnost. Dobra duša povsod dobre ljudi najde, ali pa najsrečnejše ljudi poštenje stori. Sta samo dve misli, ki jih je Anton Martin Slomšek napisal že davno, vseeno pa velik pomen in težo, kot tudi veliko njegovih drugih del, nosita še danes. Štekaš? Izštekaj! Tako se glasi slogan tritedenskega projekta Varčna soseska, v katerem sodelujejo člani 6 družin. Glavni cilj je, da se naučijo varčevati z energijo. Nekateri člani sodelujočih družin so se morali naučiti pravilnega ravnanja z gospodinjskimi aparati in podobno. Drugim, kot pravijo, ni bilo treba preveč spreminjati navad, so pa vsi izvedeli kaj novega. Posodo pokrivati, ko zavre, s tem se ohranja toplota, potem tudi uporaba recimo sesalca, ki je vsakodnevni spremljevalec pri nas v družini zaradi majhnega otroka in tudi tukaj smo nekako malo spremenili tisti način čiščenja in pospravljanja, tako da nekako skupaj družinsko nam uspeva
v bistvu ni pa bilo potrebno nekih velikih sprememb, ker že se zavedamo, da kako je pač potrebno, pa tudi nekako imamo te varčne gospodinske aparate. Zdaj so odpiranja hladilnika precej redkejša in precej krajša, tako da je treba mogoče malo razmisliti tudi v tem, kaj želiš, pa samo odpreš, vzameš ven in zapreš vrata. Pa tudi pri kuhi mogoče kdaj že kako ploščo lahko malo prej izklopiš, kako minutko dve, pa se še vedno neka energija sprosti in pač zadostuje. Pa pri pečici recimo tudi malo prej lahko kaj izklopimo, tako da to so že neke spremembe pri vedenju. Skupno so v šestih gospodinstvih v prvem tednu projekta privarčevali okoli 13,8 kWh elektrike. S takšno dinamiko bi v enem tednu vsi prebivalci Maribora privarčevali okoli 96.600 kWh, kar znaša več kot 7.000 evrov. Naš cilj je pač, da vse te družine privarčujejo in da so tudi dober zgled za, se pravi, širšo skupnost oziroma tudi mesto Maribor ali pa okolico, da lahko prebivalci mesta vidijo, da se da z nekimi, se pravi, ukrepi obnašanja privarčevati energijo. Jaz bi rekel, da so kar dobro osveščene, je pa vedno dobro, da imaš še kakšno drugo mnenje, kakšno opozorilo. Imamo pa zelo različna gospodinstva, od tistih, ki uporabljajo že danes izredno učinkovite naprave, do tistih, ki uporabljajo malo starejše. Kar je pa ključno, je pa to, da predvsem z temi manjšimi navadami in pa z osveščenostjo naredijo svoj prihranek. V projekt so znanje in izkušnje prispevali različni partnerji, ki so tako Mariborčanom postavili nov izziv – ustvariti energetsko učinkovito sosesko. Vsem sodelujočim gospodinstvom pa so vgradili sistem nadzora porabe z daljinskim upravljanjem. Zdaj smo prižgali, ne? In točno se vidi, da porabi ta luč 33 W. Vkolikor se nam zgodi, da to luč pozabimo prižgano in smo v službi, preprosto od bilo kje pritisnemo in stvar ugasnemo, od kjerkoli. S tem sistemom lahko spremljajo porabo vsakega uporabnika. 30 in da znaša 2 kW, recimo, ne? 2 kW, takrat, ko so prali. Sistem pa stane okoli 100 evrov. Od varčevanja na oder, nagibal inkubator z dogodkom pod mestom, se ta petek počasi zaključuje. V dvotedenskem projektu se je predstavilo 11 sodobnih umetnikov z vsega sveta. V društvu Nagib pa v prostorih Narodnega doma Maribor to soboto s predstavo Zapiranje ljubezni odpirajo prvo sezono sodobnih uprizoritvenih umetnosti pod geslom Nagib na oder. Leta 2005 ustanovljeni festival Nagib letos v novi preobliki programske sezone sodobnih uprizoritvenih umetnosti Nagib na oder praznuje svojo desetletnico obstoja. Letos je v bistvu iz festivalske oblike recimo prehajamo v sezono, torej to pomeni, da spostavljamo prvo sezono sodobnih uprizoritvenih umetnosti, ki bo od septembra 2014 do junija 2015. Pripravljamo 10 tako imenovanih recimo večerov, predstav bo verjetno več kot 10, glede na obliko, tako da program sestavljamo tako, da bo imelo neko celovito obliko nekega večera, ali bo to dve predstavi, dve kratki predstavi, ali bo to ena celovečerna, ali bo to tudi kak glasbeni performance z kakim delom nastajanju ali kakšna improvizacija. To je zdaj v bistvu, se osnuje tak program, ki bo imel nek zaenkrat 10 večerov, bomo rekli. No. Sezono bosta otvorila igralca Pija Zemlič in Marko Mandič s predstavo Zapiranje ljubezni, ki je že razprodana. Do konca leta pa se bo zgostilo še nekaj zanimivih predstav. Oktobra bomo gostili avstralsko koreografinjo in plesavko Rihanno Newton. To je že nekoliko bolj plesna predstava. Potem v novembru bosta dve premieri, dveh lokalnih ustvarjav, Katja Kosi in Ajde Tomazin, tako da bomo imeli v bistvu dvojni večer. Decembra gostimo tehno burlesko Tatovi podob. Večina predstav se bo odvila v prostorih Narodnega doma, s katerim društvo Nagib letos sodeluje prvič. Nagib je že zadnjih 10 let izkazoval nekaj
tendence festivalske in delo v smeri sodobnega plesa predvsem. Letos pa, ko so se nekako osamosvojili, našli neko svoje društvo, so prišli z predvsej profesionalno razdelanim predlogom sodelovanja. Tako da ni bilo vprašanje, če bi, ampak samo kako jim lahko pomagamo, glede na to, da pač to bilo po procesu našega planiranja. In smo ugotovili, da vsekakor z prostori, z strokovno podporo, z tehniko, da neke stvari lahko naredimo in želimo narediti. Ravno zaradi tega, ker se nam zdi, da ta segment odrskih umetnosti nekako manjka. Predstave bodo zanimive tudi zato, ker se bodo lahko gledalci med dogajanje prosto gibali. Kaj pravzaprav to pomeni, nam je povedal režiser. Ne bo nobenih sedežev ali mogoče bo tu in tam kak za koga, ko bi se recimo res nek mir, ampak je načeloma ideja, da po vseh teh kletnih prostorih se lahko ljudje prosto sprehajajo in bojo hkrati na nek način, kot da bi hodili med predstavo po odru, ampak ker ne bo nobenega, ki bi bil publik, tudi nimamo tega neugodnega trenutka, da me vsi nek način gledajo, ampak vsi v bistvu postanemo nek način del ozadja in se premikamo okoli in se tudi konec koncev nekaj srečevanja in tako. Mariborski nagib je tekom svojih 10 let obstoja s pomočjo forme sodobnega plesa že hodil po robu. Izgleda pa, da bodo člani društva Nagib radovednost ljubiteljev sodobnega plesa in umetnosti zanimivimi predstavami potešili tudi letos. Ste kdaj razmišljali o tem, kaj je pravzaprav darilo s kmetije? V okviru projekta Vinorodna pokrajina kot temelj turistične ponudbe območja Toti Las so predstavniki Mariborske razvojne agencije minuli četrtek pripravili kulinarično oblikovanje kakovostnih lokalnih izdelkov. Za tokratno vinsko kulinarično srečanje so izbrali prostore kmetije Mulec v Jakobskem dolu. Obiskovalci so bili navdušeni. Me se zelo zdi zanimivo, da se kmetje pokažejo, oziroma pridelovalci teh svojih pridelkov, da prikažejo svoje pridelke širši javnosti. Mogoče ne bilo slabo, če bi ta predstavitev potekala nekje v centru mesta. Zdaj že nekaj časa to spremljam in sem vedno znova navdušena, koliko zelo preprostih domačih stvari se da v primerni embalaži predstaviti na čisto drug način, postane vabljivo za goste, očem prijetno in sem 100% tudi zelo dobrega okusa. Ne? V Mariborski razvojni agenciji pa želijo s takšnimi dogodki povečati prepoznavnost vinorodnega območja. Gre za območje 5 občin, to so občine Šentilj, Kungota, Pesnica, Duplek ter mestna občina Maribor, ta podeželski del. Skratka, mi smo si v okviru projekta zadali glavno nalogo, ki smo zdaj že opravili v prvi fazi projekta, to je bila postavitev te turistične signalizacije, pravzaprav osnovni pogoj, da imamo označene naše ponudnike na tem območju. Drugi del projekta predstavlja sklop promocijskih dogodkov in vinsko-kulinarična karta. Ugotavljamo, da na teh dogodkih se prvič spoznajo, prvič srečajo, so presenečeni, da recimo ima neka določena občina tako raznoliko ponudbo. Kar smo lahko preverili. Ponujamo jabolčne sokove, marmelade in pa vino. Našo domačo vino, izdelke, ki jih pridelamo doma na kmetiji, pa poslovna darila, recimo, ko ljudje ne vejo več, kaj bi podarili svojim partnerjem ali bilo kaj, ne. Imamo kakaj lepe domače poslovna darila, da si lahko privoščijo, pa mislim, da ne bojo nič zgrešili, če kaj prinesejo iz domačih krajev. Marmelade, sokovi in pa suho sadje, zdaj trenutno samo džeme, ker krhlje, hruškove in jabolčne še ne delamo. Sveže zrelo sadje pojemo, potem pa tisto, kaj pač ostane, pa potem delamo marmelade. Ne? In danes sem prinesla tu sem tudi za poskušnjo nekaj in sicer robidovo marmelado, pa marelično in pa jabočni džem z meto. Vsi in vsak posebej so bili veseli, da lahko svoje pridelke predstavljajo širši javnosti. Tokrat so bili v gosteh pri Mulecovih, seveda so tudi gostitelji pripravili ponudbo. Predstavljamo naše domače marmelade, delamo jih 12 vrst, potem tudi bom rekel ne samo osnovna vina, ampak ledena vina, jagodne izbore, penine, pa seveda tudi domače suhomesnate izdelke, salame, vratovine, klobasice.
Poleg kulinaričnih dobrot smo lahko videli tudi zelišča in kozmetične izdelke. V nadaljevanju dneva pa je sledila še kuharska kreativna delavnica. Oblike jedi, ki jih mogoče preveč zanemarjamo ali pa jih zamenjujemo za kupljene v trgovini, naredili bomo nekaj prigrizkov, narejenih iz lešnikov, bučnih semen, nekaj, kar lahko v bistvu pojemo zraven vina in spodbuja našo prebavo, naš interes za vino, mogoče tudi apetit. Pa dober tek. Še smo pri vinu in kulinariki. Minuli četrtek smo obiskali prve poletne vinske brbončice. Tokrat je bila na vrsti degustacija najboljših vin iz Prekmurja. Teraso gostilne Pec v Selnici ob Dravi so napolnili ljubitelji vina ter seveda pridelovalci najžlahtnejših sort. Danes imamo 4 vina in sicer imamo 2 koveja, to se pravi beli kove, kot beli križ je zvrst med Chardonnayem, Sauvignonom in Palaškim rizlingom. Potem rdeč kove je na osnovi modre frankinje in cvajgelta in pa Sauvignon in pa Chardonnay kot sortni vini. Odločili smo se za enega laškega, suhega piroškine solze, potem to je naš roze, pa Hadikovo kri. To sta 2 vini s fantazijskim imenom, ko predstavljamo eno srednje veško ljubezen v obliki vina. Laški pa je moja najljubša sorta in to na vsako predstavitev pripeljem. Bela vina, laški rizling, kreski rizling, chardonnay, sivi pinot in rumeni muškat. Danes smo pripeljali zeleni silvanec, sauvignon in dišeči traminec. Ob dobrem vinu je zadišalo tudi po domačih in prekmurskih dobrotah. Če začnemo pri hladnih prigrizkih, z različnimi barvami paradižnikov obloženi kanapeji. Danes imamo, mislim, da 6-7 različnih sort tukaj tudi predstavljenih, malo specialne, bolj za gurmane in to je to. Pri prekmurski kulinariki je tudi cvrčalo. Dodali so krompirjevi žganci, enim pravijo beli žganci. Ne? Torej, krompir se kuha kot za pire krompir, doda se moka in se vse skupaj pregnete. Voda se ne odlije. Potem pa jih lahko uporabite sveže kuhane v bistvu. To je bistvu taka lepljiva masa. Ne? Namočite žlico v segreto olje in potem po kepicah oziroma po koških, kot jih želite, jemljete ven. Jih postrežete ali pa pustite, da se ohladi, jih lahko nastrgate ali pa pečete na zaseki, na ocvirkih, kakorkoli, ali pa jih oblikujete recimo v kake hlebčke in jih lahko pečete tudi zunaj na roštilju. Veliko domačih jedi je treba začiniti ali dekorirati z olji. Tukaj imamo hladno stiskano orehovo olje, hladno stiskano bučno olje in pa štajersko prekmursko oziroma toplo stiskano klasično bučno olje. Sicer poznano kot, od nekde že kot olje za solate, v zadnjih kakšnih 10 letih se pa ta trend obrača v drugo smer in se olje uporablja tako za pripravo hrane, kot za začimba, kot dodatek raznim jedem, od predjedi, juh, sladic, v glavnem ni omejitev. Kljub temu, da se je ob vinu in kulinariki razvajalo precej obiskovalcev, organizatorji pravijo, da bi lahko bilo še bolje. Zadovoljni smo malo manj, ker če bi bilo lepo vreme, bi bilo še boljše. Upali smo na to do zadnjega. Zdaj smo se preselili na ta alternativni prostor, drugače bi bilo v Idili. Obujemo tudi dravsko obrežje, ki je imelo tradicijo že prej, pa da bi ga še nazaj zaživeli, ker je res idilično, ampak vremeno me to preprečilo, tako marsikomu, marsikaj letos. Sicer pa bodo pri poletnih vinskih brbončicah ustrajali tudi v bodoče. To je namreč čas, ki ga ljudje lažje namenijo druženju in užitku. Znana sezona vinskih brbončic pa se uradno začenja novembra in traja do marca. Preverimo, kaj se te dni dogaja v naših krajih. To soboto, 6. septembra ob 10. lahko greste na otvoritev razstave ročnih del v Domu kulture v Bistrici ob Dravi. Prav tako to soboto ob 10. se bo na Grajskem trgu v Mariboru pričel sejem rabljenih učbenikov. V soboto ob 12. bo v Mariborski koči potekala proslava ob prazniku krajevne skupnosti Reka Pohorje. V soboto ob 20. bo na letnem odru v Ožbaltu potekalo 15. srečanje pevskih skupin Je pa sobota večer. V nedeljo, 7. septembra ob 19.30 bo na programu Festivala Maribor v dvorani Union na vrsti koncert Gypsy Devils. V ponedeljek, 8. septembra ob 17. pa se lahko udeležite kreativne delavnice. Jesenskega škrata bodo izdelovali v MKC Radlje ob Dravi.
Toliko za enkrat, če želite biti dobro obveščeni, nas spremljajte tudi na spletnem portalu bkatv.si in seveda na naši Facebook strani. Hvala, ker ste bili z nami tudi pred televizijskimi ekrani. Lep vikend vam želim in nasvidenje.